Kot vidite, danes nisva z malim Tamom, ker bova sledila Tamu 331, ki je prehiter za njega. Ampak ne bo zgodba o 331, pač pa bo zgodba o Tamu 5500. Zgodba se je začela s fotografijami, ki mi jih je poslal Jože Felicijan iz Volkswagen Oldtimer kluba Slovenija in me vprašal: "Te zanima?" Seveda me je zanimalo, a za tako veliko vozilo nimam prostora. Vem pa, da prostor ima Benjamin očko Beni. Beni ga je šel gledati že čez 2 dni. 1. oktobrsko soboto pa pripel ti Fladerco na svojega Tama 331 in se pripeljal na Škofljico. Očko je v ihti v kabini založil osebno izkaznico, a jo k sreči našel. Lastnik Milan Zgonc je prišel s sosedom Gregorjem Valičem, predsednikom Volkswagen Oldtimer kluba Slovenija, ki je bil dejanski pobudnik te akcije. Na Škofljici so uredili papirni del posla, tako da je očko postal ponosen, predvsem pa srečen lastnik. Vsaj dokler ne začne z obnovo. Prav živahno so jo ubrali proti Iški vasi, kjer naj bi Tama naložili. Beni je velikega polpriklopnika zanesljivo peljal po ozki vaški cesti. V Tamu so leta 1957 začeli proizvajati sodoben tovornjak model 4500. Kljub šibkemu motorju s 85 konjskimi močmi so ga uporabljali tudi kot vlečno vozilo in največja dovoljena masa skupine vozil je znašala 14 ton. Leta 1965 so začeli s proizvodnjo modela 5500 s 6-valjnim motorjem in 125 konjskimi močmi. Le-ta je zamenjal predhodnika, saj se je največja dovoljena masa z njim povečala za okoli tretjino. Ponekod so polprikolice obdržali, vlečno vozilo pa zamenjali. Na beograjskem avtomobilskem salonu leta 1964 so pokazali prototip Tama 6500 BVL, ki so ga kasneje tudi proizvajali, a v manj kot 200 primerkih. Tole je naš glavni junak, po katerega se je Beni pripeljal in je že čakal na cestnem robu. Bivšega lastnika sem vprašal, za koga in kaj je vozil. Od Titan, Kamnik, to sama ženske vložke največ. Dajte mi povedati, tale avto je bil v originalu 4500. Tako, pa fabrsko predelan. Kaj to? Tam je bil predelan. Kdo ga je tam poslal? Emona. Se pravi, je bil avto od Emone? Ja, jaz sem ga. Vozil ga je pa Cigan. Išel se Cigan. In koliko ima kilometrov ta avto? Tu se v božjih rokah, nič ne vem. Odprli smo pokrov in zagledali prašen motor, ki se je nazadnje vrtel leta 1995 ali 96. Beni se je že doma odločil, da bo tovornjaka zapeljal na polprikolico z njegovim motorjem. S prijateljem Simonom Bukovcem sta se takoj zapodila v motor. Novi lastnik je po nekaj sekundah že črpal več kot 25 let staro nafto v črpalko za vbrizg goriva. Najprej sta poskusila s kabli. Zaradi upora se izgubi preveč električne moči in v sistemu za gorivo mora biti tlak. Nafto bo treba potegniti, je rekel Simon in to tudi storil. Tista nafta je dobra. Zdaj pa še samo odzračimo sistem. Toda najprej je treba odviti vijak na filtru. Ko sta vzpostavila tlak v sistemu, sta akumulatorja iz velikega Tama prestavila v malega. V drugem poskusu še ni bilo življenjskih znakov. V tretje je motor prijel, vžgal in stekel.
po nekaj sekundah že z vsemi vali. Pripelje baterije, pa mora vžgati. To je pa tudi vse, kar sem rekel. Milan, kdaj je nazadnje laufal ta avto? 20 let. 20 let ni laufal. Ja, čak. Za mene 95, 96, no. Tam 5500 je prvič po letu 1996 takole speljal. Uh, 75, 76, da sem ga mislim kupil. In je že imel ta motor, ta velik, pa motorni prostor. Ta motor je bil zgona, jaz sem bolj mogel generalno delati. Po menjalnik med Cerkno po Bosni, potem ga pa svičal tam šel oziroma z avtobusom sem šel, ne, z vlakom, pardon, v Ljubljano, pa na avto nabavo, pa svičal tam pelo, pa je pa še fičal Cerkno menjalnik. Bosna dol, to pri Čoraličah je to bilo. In potem začel menjavo, zjutraj vozen, sem se odpeljal do prve lagerje, da sem lahko potem avto zapeljal do rampe, pa sem pa fičata gor zapeljal na kamion. V Zagrebu smo leteli z enem. Ker bi bil mali vlačilec ponjavo previsok, so jo odstranili, okvir pa podrli. Večinoma so ga lahko razstavili, pomagali pa so si tudi s kotno brusilko. Na Veselicah je velika bil, na Kongresnem trgu je bil Za oder. ansambl namesto odra, ja. Tako da ima kar štorijo, že dobro štorijo. Ko je bil tam 5500 pripravljen za transport, je očko šel obrniti 331. Rampe je pomagal namestiti Gregor, ki se je vedno znašel tam, kjer je bilo potrebno, vmes pa še snemal. Spet je bilo treba premestiti akumulator. Ko smo že mislili, da smo zmagali, je motor začel kašljati in naposled ugasnil. Verglanje ga ni več obudilo. Ampak tole ni prvi avto, ki ga je Beni vžgal po več letih stanja. Na to težavo je bil pripravljen, saj je imel s sabo kanister s svežim dizelskim gorivom. Spet smo malo pumpali in stari motor se je ponovno zbudil. Zdaj je bilo treba tovornjaka najprej naciljati na polpriklopnik, potem pa ga nanj samo še zapeljati. Naloga bi bila bolj enostavna, če bi tovornjaku ne manjkal plinski pedal. Tisti, ki je stal na odbijaču, je skrbel, da je kanister ostal na svojem mestu, da je cevka bila v gorivu in pri tem še dodajal plin. Pred finalom sta se voznika zamenjala. Naj ga poškoduje Beni, saj je njegov, si je mislil Simon. Zdaj pa samo spremljajte ta drzen in natančen skok na polprikolico. Zaradi prestrmega naklona sta dvižni nogi tik pred vrhom nasedli na rampi. Ravno v pravem trenutku se je mimo pripeljal domačin z velikim traktorjem in nam pomagal iz zagate. Takoj zatem je Beni malega Tama zapeljal na polpriklopnik čisto do konca.
so pa Zvonko hvalil. Na to je bilo potrebno staro kompozicijo samo še pošteno privezati. Prejšnji lastnik je k tovornjaku dodal še nekaj koles z gumami vred. In tudi ta smo naložili. Beni, ki ne govori po nepotrebnem, je rekel samo: Škoda je tak lepi avto uničiti. Ob 3 popoldne, natanko tako, kot je očko planiral, smo se odpeljali iz Iške vasi in se po nekaj minutni vožnji na Škofljici poslovili. Pozno popoldne je bil stari tam 5500 že varno parkiran pri svojem novem lastniku. To je zgolj zaključek prvega dejanja zgodbe, ki se šele sedaj resno začenja.